me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me howl at the moon. And you're the finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Oj, Gulja, kaj pa delaš? Pozdravljeni, jaz sem notranja pošast ena pika nič. Za boga, kaj je njena funkcija? Navigiram te lahko po najkrajši, najhitrejši poti do katerekoli učilnice na Monster High. Hudo, kako pa deluje? Aha, nastaviš inteligenčni kvocijent aplikacije na 100% ter čustveno inteligenco na nič, logično. Pridi, morava povedati drugim za to. Vsi si bodo hoteli naložiti notranjo pošast. Točno vem, kako se počutiš. Hej, Gulja. Ja, čez minuto bom šla k pouku. Imam najbolj fantastičen pogovor s svojo notranjo pošastjo. Torej, kot sem že povedala, mi je bilo noro nerodno. Absolutno. Včasih se moram prav skriti za ohranjevalnikom zaslona. Tako je zasebil, da bi kar... Zmlel nekaj! Ja, zmlel! Wow, notranja pošast, kot da me popolnoma razumeš. Nikar, tvoja aplikacija ni polomija. Čisto zakon je. Notranja pošast nas mogoče ne pripelje hitreje do pouka, a dela nekaj veliko boljšega. Ustvarila si aplikacijo, ki popolnoma razume mojo notranjost. Kaj ti imeti nekoga, ki je v popolnom sozvočju s tem, kako se počutiš, je nekaj megastičnega. Pa kaj, če ne počne točno tega, kar si si zamislila? Notranja pošast je fantastična. Mislim, da ima Gulja novo prijateljico.